Dober dan, učenci in učenke. Danes bi vam rada predstavila najhitrejši in najbolj učinkovit način, kako se naučimo pesem Franceta Prešerna Povodni mož. Kot ste že ugotovili, ima pesem 14 kitic. Vsaka kitica ima po 6 vrstic. V prvem koraku vam predlagam, da si pesem večkrat preberete. V njej boste našli veliko starinskih besed, ki jih danes ne uporabljamo več. Našli boste tudi besede, ki se drugače naglašujejo, kot jih naglašujemo danes. Primer. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele. Danes bi rekli, od nekdaj lepe so Ljubljančanke slovele. V drugem koraku se odločite, koliko časa boste porabili, da se pesem naučite. Če ste bolj pri ta hitrih in si boste pesem zlahka zapomnili, potem bo dovolj že 7 dni. Če ste bolj pri počasnih, potem predlagam 14 dni. In sicer takole. Prvi dan se boste naučili prvo kitico in prebrali na glas vso pesem do konca. Drugi dan boste ponovili prvo kitico, se naučili drugo kitico in prebrali na glas pesem do konca. In seveda tako naprej. Kot sem rekla, če ste bolj pri hitrih, potem lahko se prvi dan naučite 2 kitici, drugi dan še 2 in seveda ponovite prvi 2. V tretjem koraku pa vam povem, kako se pesem dejansko naučimo. Vsako kitico se bomo najlažje naučili tako, da jo ponavljamo v nekem ritmu, ki jo pač kitica ima v sebi in si jo zlogujemo. Primer. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepši od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času nje cvetja dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepši iz deklic je Urška bila. Na ta način se mi zdi, da nam grejo besede in zaporedje vrstic najbolj v glavo. Na tem mestu še povem, da ko ponavljate pesem na glas, naj vas nekdo spremlja in bere, ali pravilno deklamirate pesem. Se pravi, ali ste pravilno povedali vse besede, vse naglase in zaporedje vrstic. Zadnji korak, ko pesem znamo, se pravi četrti, pa je, da jo interpretiramo tako, da tej pesmi, napisani na papir, damo neko osebno čustveno noto. Se pravi, ko boste pesem deklamirali pred razredom, jo poveste tako, kot bi pripovedovali eno zanimivo, napeto zgodbo. Primer. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepši od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času nje cvetja dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepši iz deklic je Urška bila. Tako, s tem zaključujem moje navodila in napotke, kako se najhitreje naučiti pesem Povodni mož. Želim vam veliko sreče pri deklamaciji in seveda uspešno učenje še naprej.